Daj pichen, pichen. Da standard. Ja. Da standard, gubec, da gubec, gubec, gubec. Da raci, čučo, neke kurac. Standard, daci. Ej, ta nos. Ej, da, ne, mi nosa žališ, tak, lahko mi žališ familijo nosa, pa ne, ne. Daj še enkrat. Lahko mi žališ familijo. Nosa, pa ne, he. Pa se je zgodil? Ti bi tudi imel tak nos, kva, dej, dej. Kaj? Je meni, daj tako sprej rekel. Ja nič, spizdo z balkona sem na nos pa v garažu. Če sem mislil, da sem super, ne, pa se da tako držil, pa se špaga vtrgala. Ja, špaga se je vtrgala, če bi, veš, niš je bil balkon fertik na retri, pa je bila tako špaga. Pa se tako prijel, pa tako super, ne, pa se je vtrgal. Kva pol, sporgaš tu kakam? Sporgaš, ne, ti sem je PlayStation tam. A ja? PlayStation? Za PlayStation, če sem si ga na ograjo gor dal na tako, novega sem si domov prirasel, pa na ograjo tako dal, pa ne še po zvonu, pa sem šel dol, teba samo, veš, ko sem šel dol, pa imam taka kepaka na ograjo, pa sem za dotri zalazil, pa sem ograjo zmigal, pa sem palo dol. Nove PlayStation. Aaaa, zakon. Gremo, nastajem to, gledam, kaj delajo, gledam, kaj delajo.
Yeah.
Ćao. We'll be right back.
Zakon. Ne muzih rata. Pa še puno.
Aj posnel, ha? Aj posnel. Čurli! Strihco! Jav čas. Včasih je bilo čist drugače. Ne? Pa ni bilo sploh toliko drugače. Ne? Včasih je bilo malo drugače. Razen, da je bil drug folk, to je bilo čist drugače. Ne? Čakva, pa je bilo še kaj včasih, le spet sem nekako bolj. Ja, včasih je bilo pa... Valda, kje sem že vstal. Kako je bilo včasih, ja. Es mar zršen, ja. Včasih smo tako radi skajtali pred globusom, veš. Ka, so bile dile bolj pocene, pa... Se v bistvu čist malo zapovedal. Razen, če povemo do vsega življenjsko zgodbo. Čaki, ne, zdaj. Akcija. Lahk bi od cilja so povedal, ne, res je bil revež. Daj rami. Vsi se ga sovražili, pa pojmo pa še probleme z nevarnimi ljudmi. Paj pa je zginil. Pa ga ni več. Nacaj pa tudi zginil. To sta dva, ki sta zginila. Se Nacaj kar v redu furo, se bo facal Nacaj itak. S tam je ščrcu bil vsi nevarni. Sever je pa itak sever, nekaj imel največjega olija, ki je bil tak gumi twist, ne, ki se je kar stegnil, pa je kar so šle noge, džabe gor. Pa je olija zategval čez palete, sploh ni bilo panike, ne, ki sta zranjen paleto postavila sever je čez skočil, ne, se je prezvezal. Ja, včasih še nismo vsak dan prej šofurat skate movie ogledali, ne, pa se nam ni toliko trgal, pa ja, ne, Mi smo lih mislili, kaj proji biti v enem tednu. Fural je 20 folka pred globusom. Vsak dan se je fural, pa ben ni mogel težiti. Okay, tudi če kdo težil, nas je bo 20. Da bo še tam 20 in skajterjem težiti. Tako pa tako ni fore sploh. Pa itak smo tako trgemce, ki itak nisem na benga jebal, ki še sila se itak gonil gor, pa dol s tistim hlačem svojim. Pa je kakšno mamo zrušil, pa tako gor dol, pa kakšen ga psa izbrcal. Pa ni jebal na benga. Ne. Pa ne vem, imaš še druge podobne strgance, ja, ne vem. Ni mi še zdaj jasen, koji lahko šorli na flete čez klopca na bo, ne rečemo, to je čist naro, ne, to zdaj še zdaj ne vidiš, ne. Čeprav se kao že spet nekaj full skate, ne, sam pravim, da včasih se bolj na takih osnovnih stilah bila, ne. Včasih je pač šlo okoli, ne, bil čez klopca, ne, zdaj pa ne vem. Nisem že toliko tega videl, ne, tako da. Včasih so bile pa kakšne skaterke tudi, ne, smo imeli Mono pa Stašo, ne. Pa furali jih je še ful takrat, ko so furali Kešo. Pa ta velik Bugi fural takrat, se je že ta malo začeno, ne, sam takrat je fural ta velik, ne. Pa ta velik Šinkovc je fural, ki je tudi fural ta malo Šinkovc, ki je bil pa še sploh huta, ne. Pa takrat je še Ali fural z največjo čupo, ne. Lega, seveda, on je po meni ol furo lahko od začetka globusa do konca, ne. Potem ima ene svoje sposobnosti, pa olija ima komaden ga. A ja, a sem rekel pred imovali, največe čupo. Furo je tudi bane. Hva pa vem, prišli so furače kakšni tržičani pred globusa, pa je bilo veselo kakšen džezo. Valda, pa buco, itak sošolc, ne moraš sošolca zgrešiti, klela. Kjer ga še nismo povedali? Jah, itak je bilo pa naro skajtati s cucama, ne, ki pa tako z globusom se moram reči, da se je on zelo zbližil, ne, tako celo mi malo me samo je pustil tam nek, ne, no, marmor, jo. Ne, neš smudila, jo, pri 35-ih vročinah, ono, dolgi hlač, jo, podem. Je pa do nam upozabil, da je Pagon furo včasih, ne, Pagon je bil največji skajtak, ker se jih je kdaj skajtati pred globusom, ne, to je zelo zgodovinsko pomembno. Ja, ne vem, a ne. Pa itak Sharks tudi prišel furat. Ki je bil pa je bolj kamerman, a ne, sam dober Sharks je bil Sharks.
Sam Briggs je bil pa tudi legenda po svoje, ne? On je bil pa prvi skater kranski, ki je bil kdaj v kakšni slovenski skater videl noter. Samo to sploh nam zgubilo v besed, ki je najbolj jezen skater vseh časov, ne? Se, če bil črn, bi ga razumel sam tako pa sam. Resen hardcore skater, ne? Takih dej ni več. Ne? On, kadar je stopil na skate, ga je zlabil se, zato je furil samo enkrat na mesec. Čeprav zdaj pice peče, ne? Zelo priden fant, moram reči. Čeprav sam največja legenda, ki je pa itak nehal furati zaradi takih stvari, ki je večina nehala furati. Ne? Zaradi keša, ne? Pa zato, ker so bile pa stvari, so se malo podržile, inflacija pa tako naprej. Je bil pa itak ranije. Ne? Sam on pa ni jebal scena, on si pa sam doma dek naredil, če ni imel za deka. Ne? Tako. Pa tudi, če ga je imel zaenkrat, če sedem štenk, pa mu izlamo nos, pa še pa lahko pač brez nosa še nabijati. Ene desetkrat če štenge ni bilo, nemo sploh panike, ne. Ja, sam počasov vsi nehal furati, ne, pač. Ni bilo keša, pač. Večina jih je zato nehala, če se bi pač not sponsored. I forgot the line, yeah. Alo? Roki smo fura, ki si jih strgal v dveh tednih. Pa sem pa zamenil vsak tri dni štumfe, to je bilo res mega. Thank you.
Thank you.
accident will happen. Zdaj rečkaj za kamero. Nošaj ti, ti. Neki prti, prti, prti. Pizda je že zgnivno, sam prt. Gližen prt, budala jedna. Pizda, risno. Vse znate odkurat, sam vi morate. Prtek, prtek, pičko vam mate. Ne, prtek, budi. Ti bo nekaj snega. Pa je bilo štruta. Stari, ko sem posnel, še vidiš, kaj zraven. Na, na komodcu. Ja, se slišal, kaj da bi na fotopo. Ja. Kaj je bilo to zdaj? Kaj si se razbustar, ne vem kam, ne. Kle je res wing blesov, ves, moram pa en not pogarati. Kurva mi je namedal. Je namedal mi kle, ker sem hotel zoviti, veš. A to je fuck, no, zem pa s popizdu. Viš tu, kako pojci, kaj dolski? To ono, pokvajne se. Ti ne mene snimat, no. Jaz se, smih pada. Sam imaš res smišno glavo. To bom me tipček nos. Kako štrat! A si pošli? Ti za malo znesel. Kjer kvarko pa? Ajde, ta lahko si, kvore, izpravo. Ne, ne, bolj! Čakaj, šiško! Ne, res, ne, prosim, ne, yes! Daj, puraj! Še, nazaj pa jdi poslajdat! Ej, grži se. A ti čistil? A ne, sorry. A nis, daj pokaži. Sem bil že sfukan. Ta je bila fajn, ja, ja. Fajn, fajn, zelo fajn. We were fajn, ja. Na glavo. Jajčka, jajčka. Rito. Šušav, šugliženega. Knafa. Boli, boli. A ja si. Gdje to še enkrat boli? Boli, boli. Bacar. Bacar. Vremaj. Vremaj. Pizda ti nogi smrdijo. Ja, pizda, če se furo dva dne vesti, če bi štupa. Ti si tudi na glavu, padne. O, stari. Po zimfu, noge po zimfu. I keep doing that. Whoa! Do the cash. Fuck! I should know what this is, fuck. Julensk. Let's keep shopping.
Wow, kaj imaš noc? Dej, kaj gremo? Gremo en krok. Dej pa trop, puno troblo. Ej, vaj si. Ja. Pridi, pridi. Gremo po Kuzla. Jabček. Oliva, Zupa. Ne, ne, goba, pica. Oliva, je. Oliva, oliva. Oliva. Nekaj povej, Miha. Hojte, Igo se. Cel rel, fits in one in v kamero. No, daj, pejt, čez. Sam gor ga na tako. Česa ne? No dej na fleširaj. Close up. Boj, če gdaj ta trik čekat, naredi, da še pula, la. Daj, I'm shooting a horror movie. Oh my god! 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 Pa to sve ne snimo. Oh, fuck. Kupil sem kaslan, ti tako posnel. E, lahko na pista! Ne! Pasko! Dosti tega bela, da ti nič pošku.
O, kurba, znaro, stari. Perčič, kaj je bilo? Vem, sere. Ne, ugasni! Kaj pa zdaj? Dosti.